Gen Energija je bila lani z več kot za 100 milijonov evrov naložb tudi najbolj investicijsko naravnana v državi. S tako usmeritvijo nadaljujejo. Naložbe 2019 ocenjujemo na preko 110 milijonov evrov. Te bodo predvsem v izgradnjo naprej hidroelektrarne Mokrice, izgradnjo 7. bloka v termoelektrarni Brestovnica 53 MW in pa varnostne nadgradnje ter suhosledične goriva v nuklearni elektrarni Krško. V jeseni naj bi postavili temeljni kamen za mokriško hidroelektrarno. Dobili smo okoljevarstveno soglasje, bilo so neke pritožbe, postopki so v teku, pripravlja se projektiranje za gradbeno dovoljenje, pripravlja se seveda tudi deloma je že v izvedbi razpis za opremo. Pričakujejo, da bo nova vlada čim prej sprejela energetski koncept in odločitev za gradnjo drugega bloka jedrske elektrarne. V svetu jih je danes v gradnji 55. Ker proces sprejemanja takega objekta pri vseh deležnikih traja več kot 10 let, je zavlačevanje v škodo domačega gospodarstva, meni Novšak. Sami vemo, da poraba električne energije raste, da je seveda tudi probleme z termoproizvodno kar nekaj oziroma bodo slabši pogoji, da tudi cene energentov in energije na svetu niso več tako nizke, kot so bile pretekla leta in seveda, če želimo zagotoviti dolgoročno zanesljivost oskrbe, konkurenčnost gospodarstva in standard življenja, bi potrebovali v naslednjih desetih letih imeti elektrarno pogono. V svetu smo danes priča najvišji stopnji gradnje jedrskih enot v zadnjih 25 letih. V skupini Gen so na projekt NEK2 pripravljeni, potrebujejo pa politično voljo in družbeno sprejemljivost, dodaja Novšak.